Spoštovane gospe in cenjeni gospodje, lepo pozdravljeni na osrednji e-prireditvi ob prazniku občine Črnomelj. Občina svoj praznik praznuje na današnji dan, 19. februarja. Takrat je leta 1944 v Kulturnem domu Črnomelj potekalo prvo zasedanje Slovenskega narodno-osvobodilnega sveta. Črnomelj je kot uradno središče Slovenije in prvega osvobojenega ozemlja predstavljal izhodišče v razvoju slovenske države, narodno-osvobodilnega gibanja in ljudske demokracije. V mestu so zato začele delovati številne institucije, vodilni politiki in umetniki, ki bodo v nadaljevanju z nami. Slavnostni govornik današnjega dogodka, župan občine Črnomelj, gospod Andrej Kavšek. Spoštovane občanke, cenjeni občani. V preteklem letu, odkar smo se nazadnje slišali ob občinskem prazniku, se je odvijal nepričakovan splet dogajanj, ki je naša življenja dodobra spremenil in nas marsikaj tudi naučil, da ne rečem, nas prisilil k številnim spremembam. Če bi bilo danes vse po ustaljenih tirnicah, bi po vsej verjetnosti sedeli v dvorani kulturnega doma, kjer se je 19. in 20. februarja 1944 odvijalo prvo zasedanje Slovenskega narodno-osvobodilnega sveta. Čemur v spomin danes tudi obeležujemo občinski praznik. Nove okoliščine so nas izzvale, da se organiziramo drugače, in moram priznati, da smo se v okoliščinah kar dobro znašli. Spet smo dokazali našo složnost, dobrosrčnost in pripravljenost pomagati ljudem v stiski. Vsi smo namreč v enakem položaju, tako občina Črnomelj, kot tudi preostali svet. Tudi sam sem bolezen prebolel in moram vam reči, da me je zahrbtnost virusa izjemno presenetila. Življenje teče naprej, dnevi se nam v času epidemije obračajo še hitreje, zadovoljen in ponosen pa sem, da imamo pred nami tudi rezultate. Želim vam predstaviti nekakšen pregled projektov, ki smo jih v preteklem letu zaključili, tiste, ki jih nadaljujemo in tiste, ki jih snujemo ter so del naših načrtov za v bodoče. Zaključili smo ena najzahtevnejših in obsežnejših investicij v mestnem jedru Črnomlja. Obnovo ulic Mirana Jarca in ulice Lojzeta Fabijana ter trga med cerkvijo in banko, kjer stoji umetniško delo Pitnik. V kratkem se v mestnem jedru obeta tudi odprtje mestne zakladnice, ki bo predstavljala turistično vstopno točko v mesto in občino. V Jurjevanski Dragi so na svoj račun prišli športni navdušenci, za katere smo postavili nov vadbeni park s namenom, da prispevamo k izboljšavi športne infrastrukture in drugih prostočasnih dejavnosti za vse skupine občanov. Lansko jesen smo uradno otvorili na novo zgrajen prizidek zdravstvenega doma Črnomelj, center za krepitev zdravja, v sklopu katerega smo pridobili 43 dodatnih parkirišč in 7 novih zaposlitev. Letos smo uspešno zaključili projekt Hitro, v katerem smo skupaj z gradom Duga Resa ustanovili partnerstvo, skupna čezmejna operativna enota zaščite in reševanja, ki smo jo v sklopu projekta izurili in opremili, da se bo bila v primeru naravne ali druge nesreče sposobna odzvati in ublažiti posledice nesreče. V poslovni coni 3 Kanižarica smo zaključili investicijo, ki je tamkajšnjim poslovnim subjektom prinesla 475 metrov nove infrastrukture in boljše pogoje za razvoj svojih dejavnosti. Za zaključeno investicijo je dopolnjen občuten del infrastrukture v južnem delu poslovne cone in glede na to, da je kar nekaj parcel na tem območju nepozidanih, so se tako odprle možnosti, da se še kakšen poslovni subjekt odloči svojo dejavnost preseliti v ta del poslovne cone. Sicer pa v letošnjem letu nadaljujemo projekte za dograditev infrastrukture v poslovni coni, kjer pričakujemo tudi podporo iz državnega proračuna. V naselju
Drenovec in delo Vinice smo uspešno zaključili izgradnjo fekalne kanalizacije. Preostali del bo zaključen letos. V sklopu sekundarnega vodovoda pa smo v zaključni fazi z deli na izgradnji višinskega vodovoda v Rodinah, krak 3 in v Dublički gori. V okviru delovne skupine županov za ureditev razmer na meji, v kateri sodelujemo z ostalimi obmejnimi občinami, so naša prizadevanja obrodila sadove in pridobili smo približno 275 tisoč evrov za ureditev infrastrukture ob meji. S pridobljenimi sredstvi smo asfaltirali makadamsko pot v zaselje Graduni, relacijo Učakovci-Kovačigrad-Vukovci in Vukovci-zaseljek Otok. Uredili javno razsvetljavo v Dečini, Preloki in Sodelcih ter v sodelovanju s slovensko vojsko in policijo uredili kar nekaj poti ob meji. To bomo nadaljevali tudi v letu 2021. V sklopu projekta CLLD interpretacija vodnih virov in ekstenzivnih pašnikov v Poljanski dolini, tako imenovana Čredniška pot, smo v Starem trgu ob Kolpi uredili novo večnamensko športno površino in obnovili sklop vodnih korit z dostopno potjo in lokacijo Deskovsko in Kovačevskega kala. Na območju vodnih korit smo naredili tudi meteorno kanalizacijo, ki smo jo pokrili z lastnimi sredstvi in niso bila predmet projekta CLLD. Obnovili in prenovili smo kotlovnico v podružnični šoli Grible. V osnovni šoli Dragatuš smo zaključili prvo fazo investicije. Šola pa je zdaj bogatejša za novo dvigalo, dograjeno in rekonstruirano kuhinjo, spremljajočimi prostori ter jedilnico. Dela v ulici na pristavah gredo k koncu. Predviden zaključek je prihodnji mesec in takrat bo ulica zaživela v svoji končni podobi. Letos bomo obnovili rudniški izvozni stolp v Kanižarici, za kar je že podpisana pogodba, dela pa bodo končana predvidoma do konca marca. Gradnja stanovanjskega bloka na Čardaku, katerega investitor je TGH, poteka v skladu s časovnico, tako da bo konec avgusta v Črnomlju na voljo 48 novih stanovanj, od katerih ji bo stanovanjski sklad kupil 30 in te ponudil v najem. Podpisana je pogodba za obnovo mešane kanalizacije na Grajski cesti s povezavo po šolski poti do Kidričeve ulice v Črnomlju. Dela bodo končana predvidoma do junija tega leta, izvedba pa je predpogoj za dokončanje šolske pešpoti Grajska-Kidričeva in stopnic ob Velikem mostu čez Dubličico, ki bodo povezale Ločko cesto in ulico na bregu z Viniško cesto. Slednje bo izvedeno predvidoma v poletnih mesecih. Naša največja projekta, gradnja šole v Loki in vrtec Loka, napredujeta po začrtani časovnici. Za vrtec Loka je podpisana pogodba za projektiranje in gradnjo in izgradnja se bo začela predvidoma v mesecu juliju. Za osnovno šolo Loka je objavljeno povabilo k oddaji prve ponudbe za projektiranje in gradnjo. Prvi del preverjanja usposobljenosti je bil uspešno zaključen. Celoten postopek vodimo v koordinaciji z Ministrstvom za izobraževanje, znanost in šport. V okviru projekta odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Kolpe, občina Črnomelj, smo pridobili odobritev za sredstva, s katerimi bomo na 11 mestih Črnomlja dogradili kanalizacijsko omrežje, s čimer se bo zagotovila 98-odstotna pokritost mesta Črnomelj s kanalizacijo. V projektu regionalna kolesarska povezava Črnomelj-Kanižarica bomo zgradili kolesarsko stezo od obvoznice do centra Kanižarice, s čimer bomo podaljšali obstoječo kolesarsko stezo in tako še bolj povezali stanovanjsko in zaposlitveno območje. Letos načrtujemo tudi sanacijo stavbe nekdanjega dijaškega doma, v sklopu katerega se bodo uredile tudi vse sanitarije v stavbi, postavilo dvigalo, izvedla rekonstrukcija prvega nadstropja stavbe ter uvedla inkluzivna knjižnica v prostorih stare kuhinje. Ob koncu bi rad izpostavil še, da smo preteklo leto namenili Josipu Doltarju in razglasili Doltarjevo leto. Iskreno se zahvaljujem vsem, ki ste speljali aktivnosti v spomin našemu rojaku in obeležili 100 let postavitve prve livarne v Črnomlju. Poudariti je treba, da v prikazanih projektih, kot so javne razsvetljave, ureditev vaških cest, ulic, so velik del
prispevali sami prebivalci. Vaša pripravljenost in konstruktivno sodelovanje je izrednega pomena, da se stvari premaknejo, saj največkrat zadeve stojijo zaradi pridobitve soglasja lastnikov. Tu moram pohvaliti tudi vodstva vseh krajevnih skupnosti, ki so pri teh lokalnih investicijah zelo angažirana in skupaj premaknemo veliko zahtevnih stvari. Spoštovane občanke in spoštovani občani, čestitam vam ob prazniku občine in vas vabim, da si skupaj ogledamo e-prireditev, ki smo jo pripravili v sodelovanju z Zavodom za izobraževanje in kulturo Črnomelj. Podelili bomo priznanja za dosežke na področju športa ter plaketo in diplome občine Črnomelj. Predstavili vam bomo tri velike slovenske umetnike, ki so na našem območju delovali v letih 1944-45. Skozi njih boste lahko spoznali dogajanje v Črnomlju takrat. Uživajte prireditvi. Slovenci, poslušajte. Govori Radio Osvobodilna fronta. Poslušate nas z prvega stalno osvobojenega ozemlja v Sloveniji. Javlja se Črnomelj, mala Moskva. V tukajšnjem Sokolskem domu bo danes, 19. februarja 1944, potekalo prvo zasedanje Slovenskega narodno-osvobodilnega sveta. V Črnomelj bodo preselili vse kulturne, gospodarske, politične in vojaške ustanove. Veste, na osvobojenem ozemlju v Črnomlju sem se najprej udeležil gledališkega tečaja. A še raje kot to sem pisal igre za NSNG Oder, ki so jih tudi tiskali in uprizarjali na osvobojenem ozemlju. Kot vidite, delam tudi na radiju Osvobodilna fronta. Prvo oddajno postajo smo postavili v Črnomlju, kar v prostorih vodnega rezervoarja nad železniško postajo. V stavbi je bil studio sprva v gostilni. Pozneje pa smo ga preselili v pritlično stanovanje. Studiji so v sobah, redakcija pa v kuhinji. Večina tehničnih naprav je še iz italijanskega oklepnega vagona. Oddajamo vsak dan na kratkem valu 45. Najpomembnejši del programa pa so seveda poročila, kot ste jih slišali sedaj. Ste vedeli, da nas poslušajo tudi v Italiji, Franciji, Nemčiji, Afriki in celo na Novi Zelandiji. Ravno sedaj pa je na sporedu prenos javne prireditve iz Sokolskega doma v Črnomlju. Gledališka igra, recitacije in malo petja. Čakajte, vas priklopim. Slovenci, poslušajte. Govori Osvobodilna fronta slovenskega naroda. Tukaj Črnomelj, svobodna prestolnica Slovenije. Spremljamo proslavo iz Črnomaljskega doma prosvete. Prisluhnite pevki Slovenskega narodnega gledališča. Poslušalce prosimo za propagando, poslušajte nas spet jutri. Živela svoboda! Aj, zelena je vsa gora, zelena je, aj, zelena je, aj, notri raste trava, ti telina, aj, notri raste, aj, žila jo je spremna.
Občina Črnomelj podeljuje priznanja za najboljše dosežke in uspehe na področju športa, ki jih je v posameznem letu dosegel posameznik ali ekipa in so pomembno prispevali k razvoju in ugledu športa v občini Črnomelj. Žirija za podelitev priznanj na področju športa je na podlagi odloka o priznanjih občine Črnomelj za dosežke na področju športa izvedla javni razpis in na svoji seji 5. in 12. januarja letošnjega leta opravila presojo prejetih predlogov ter občinskemu svetu občine Črnomelj podala 2 predloga. Priznanja športnica leta, športna ekipa leta in mladi perspektivni športnik se v letu 2020 ne podelijo, saj žirija za podelitev priznanj na področju športa predlogov za te nazive ni prejela. Denis Jakša je trenutno najuspešnejši belokranjski dirkač v slovenskem motokrosu. V drugi najvišji državni kategoriji, MX2, je začel tekmovati leta 2015 in vsako leto pozneje se je vztrajno, borbeno in ponosno dvigal po tekmovalni lestvici. Torej sem začel voziti z 6-7 leti. Začel sem bolj z temi vaškimi dirkami. Leta 2015 sem se pa prvič udeležil pokalnega prvenstva Slovenije. To leto sem končal na skupnem 5. mestu, naslednje leto sem se že boril za prvaka. Ker smo videli, da je napredek večji in vse več podpore, smo začeli nastopati potem tudi v državnem prvenstvu MX2, kjer je konkurenca boljša in sem zaključil lansko sezono na skupnem 2. mestu. Jakša je motokrosu kot športni panogi popolnoma predan. Cel čas na treningih stremi k optimalni pripravljenosti in novim odličnim rezultatom. Pri doseganju ciljev ga ne ustavi niti slabo vreme, bolezen ali tehnične težave. Priprave za letošnjo sezono že potekajo. Zaradi novega koronavirusa so priprave nekoliko omejene, saj je omejen odhod v tujino. Zato se pripravljam doma, kjer so pogoji nekoliko slabši. Glavni cilji za sezono so odpeljati nekaj dirk hrvaškega državnega prvenstva in pa udeležiti se vseh dirk pokalnega in državnega prvenstva Slovenije, kjer ciljem na prvaka. Mladi športnik na dirkalni stezi piše zgodbo o uspehu in ime belokranjskega motokrosa ponaša daleč v širni svet. Naziv športnik leta 2020 zato prejme Denis Jakša. Poteza, matka! Matko strela proti golu in gol! Matko in Maribor do preobrata v Ljudskem vrtu! Aljoša Matko je svojo nogometno pot že zelo zgodaj začel v črnomaljskem nogometnem klubu Bela krajina. Nogomet sem začel trenirati pri 4-5 letih. Vse se je začelo, ko me je stric navdušil z nogometu. Živel sem zraven stadiona, tako da sem vsak vikend gledal nogometne tekme, spremljal marsikire igralce, s katerimi danes tudi igram. Že kot majhen sem si želel postati nogometaš. Z leti sem tudi sam na sebi občutil, da bo verjetno nekaj z tega ratalo. Iz Bele krajine se je Aljoša Matko po krajšem postanku v Novem mestu leta 2015 preselil v trenutno najuspešnejši slovenski nogometni klub Maribor, kmalo pa je zaigral tudi za mlajše slovenske reprezentance. Ko sem s 15 leti prišel v Maribor, je moja pač nogometna pot šla stopničko više. Vse je bilo drugače, treningi, konkurenca,
prejšnjih klubih sem vse posod izstopil, tu je bilo pa še par takih fantov kot jaz. Tako da si vsak trening mogel dati vse od sebe, vsako tekmo. Pri kadetih pa mladincih sem za sabo uspešno sezone. Imel dvakrat najboljši strelec mladinske lige, osvojil sem z Mariboru vse, kar smo lahko, tako da kadetska pa mladinska liga me bo zavedno ostala v dobrem spominu. V reprezentanco sem bil poklican v svoj letnik že takoj na prvem zboru. Od takrat me je selektor vedno klical, tako da sem od prvega dneva za svojim letnikom v reprezentanci. Zdaj sem v 21, ki prihaja še evropsko prvenstvo, tako da komi čakamo. Aljoša Matko je v prvi mladinski ligi za Maribor v dveh sezonah dosegel kar 52 zadetkov. Kot član mladih reprezentant Slovenije pa je na 11 uradnih tekmah zabil 5 golov. Po dveh zaporednih naslovih najboljšega strelca prve slovenske mladinske lige je leta 2019 prešel med člane, Maribor pa ga je za njegovo krstno člansko sezono posodil nogometnemu klubu Bravo. Članski nogomet sem vstopil z neko samozavestjo, da lahko. Odločil sem se za korak, da grem prvo sezono odigrati v Bravo, to da imamo večjo minutažo. Po moje sem zadel polno, tudi zabil sem veliko golov za enega novinca, vrhunska sezona, tako da je bilo res ena dobra popotnica za naprej. Z uspešnem igranju v dresu od Brava si je izboril mesto tudi v ekipi Maribora, za katero je v jesenskem delu letošnje sezone na 15 nastopih dosegel 6 zadetkov. Ja, v Mariboru so mi zaupali, dal novo pogodbo. Sem zelo srečen. Prvi del sezone je za nami. Lahko bi bil boljši, ampak sem kar zadovoljen. Upam, da bo zdaj naslednji do sezone še bolj uspešen kot prejšnji in da bomo prvaki na koncu. Poleg lova na njegov prvi naslov državnega prvaka, Matka letos čaka tudi pomembna reprezentančna akcija. Lani sem tudi pač debitiral za U21 reprezentanco na prijateljskih tekmah. Letos marca pričakujemo doma evropsko prvenstvo. Igramo proti Španiji, Italiji in Češki. To prihajajo fanti, ki igrajo za Real, Barcelono, za vse pač evropske velikane, tako da bo res en spektakel v Sloveniji. Upamo, da bomo odigrali dobro prvenstvo, da se bomo uvrstili čim dlje bo možen. Aljoša Matko je v letu 2020 skupaj za nogometni klub Bravo in Maribor dal 15 golov. Vsi dosežki leta 2020 so bili osnova, da so ga športni novinarji razglasili za najboljšega mladega nogometaša Slovenije za leto 2020. Aljoša je svojo uspešnostjo, odločnostjo in preudarnostjo prispeval k promociji športa in prepoznavnosti občine Črnomelj, kjer se kljub skoraj celoletni odsotnosti še vedno počuti doma. Naziv športni dosežek leta 2020 zato prejme Aljoša Matko. Pozdrav! Kako sem prišel v Črnomelj, vas zanima? Ja, ko sem bil leta 1944 na kulturniškem zborovanju izvoljen za predsednika Slovenskega umetniškega kluba, sem večino časa preživel tukaj. Drugače sem pa potoval. Potoval sem po Evropi, Ameriki, tudi Afriki. Zdaj sem pa tukaj. Veste, v Črnomlju se največ dogaja. Svojo skicirko in kamero hodim naokoli, kaj hodim, tečem z dogodka na dogodek, iz hiše v hišo, iz inštitucije v inštitucijo. Včeraj sem bil na znanstvenem inštitutu, danes v kemijsko-farmacevtskem laboratoriju. Povsod me je. Ampak veste, moram, da o tisti za nami sploh vedeli in verjeli, kaj vse se dogaja v tem našem kraju.
Veste, prej sem v Vinici snemal, fotografiral in risal gradnjo mostu čez Kolpo. Drugače pa v svoji torbi vedno nosim svoje skice. Ena je iz zasedanja Snos, pa tudi risba prihoda preko morske brigade v Črnomelj mi je uspela. Narisal sem celo nastop slovenskega narodnega gledališča v Skupčevi gostilni. Drugače pa delam tudi na portretu svojega draga tovariša Marjena Kozine. Kako ne veste? Velik skladatelj, boste videli, ta človek bo pisal slovensko glasbo. Kaj slovensko glasbo? Slovensko glasbeno zgodovino. Povem vam, še učili se boste v nas.
Priznanja občine Črnomelj se podeljuje kot listine, diplome in kot plakete. Na osnovi določil odloka o priznanjih občine Črnomelj vsako leto ob prazniku občine Črnomelj. Dobitniki so pravne in fizične osebe za izredno uspešno delo, ki je prispevalo k napredku in ugledu občine Črnomelj na vseh področjih. Žirija za podeljevanje priznanj občine Črnomelj je izvedla razpis in na svoji seji 12. januarja tega leta opravila presojo prejetih predlogov ter občinskemu svetu občine Črnomelj predlaga, da diplomo občine Črnomelj prejmejo 3 predlogi, plaketo v letu 2020 pa 1. Zdravstveni dom Črnomelj se s svojo strokovnostjo in požrtvovalnim delom odločno in uspešno že od samega začetka spopada z epidemijo koronavirusa. V zdravstvenem domu Črnomelj smo se že v januarju začeli pripravljati na morebiten pojav virusa v našem okolju. Nabavili smo večjo količino zaščitne opreme, pripravili protokole in navodila in s temi seznanili svoje zaposlene, vendar si niti v sanjah nismo mogli misliti, kako se nam bo v letu 2020 življenje obrnilo na glavo. Nekatere datume ne bomo nikoli pozabili, naprimer 4. marec, prvi primer okužbe v Sloveniji, 6. marec, prvi primer okužbe v naši bližini. Zvečer v petek klic iz zdravstvenega doma Metlika in prošnja, če lahko prevzamemo nujno zdravstveno varstvo za občane občine Metlika. Temu je sledila takojšna reorganizacija dela, spostavitev kontaktov z katastrofno medicino Ministrstva za zdravje, civilno zaščito z županom, temu je sledila postavitev izolacijskega šotora in potem izolacijskih kontejnerjev. Ves ta čas smo razmišljali, ali je kdo od naših zaposlenih bil v Metliki in ali je potrebno koga dati v karanteno. Strah nas je bilo, da smo mi okuženi. Na drugi strani so pa stalno prihajali telefonski klici zaposlenih od doma, če lahko pridejo kaj pomagati. Adrenalin, mešanica strahu in dobre volje, ko smo videli, da znamo stopiti skupaj takrat, ko je to potrebno. Ogromno smo naredili, v teh izrednih razmerah smo se izkazali kot dober, zavezan in pripaden kolektiv. In ob tej priložnosti moram izreči ogromno priznanje svojim sodelavkam in sodelavcem. Tudi po prvem valu nismo popustili. Na podlagi izkušenj smo posodobili načrt obvladovanja v primeru nalezljivih bolezni, posodobili navodila protokole, pridobili nov kontejner in s pomočjo občine nadkrili celotno parkirišče. Zdaj od oktobra delamo zopet v izrednih razmerah, izvajamo množično testiranje, izvajamo cepljenje, ves ta čas pa seveda zagotavljamo nemoteno zdravstveno oskrbo vseh naših občanov. Smo že malo utrujeni, vendar bomo naredili vse, da skupnimi močmi obvladamo ta virus, premagamo ta virus in čim prej zaživimo normalno življenje. Ustanova občanom nudi redno medicinsko pomoč ter spodbudno besedo, ki je v trenutnih časih nujno potrebna. Cel čas podporno sodeluje z različnimi organizacijami, v prvem valu epidemije pa je na pomoč priskočila tudi zdravstveni ustanovi v drugi občini. Ob začetku epidemije 6. marca smo preko noči prevzeli celotno oskrbo za občane občine Metlika. Organizirali smo 2 ekipi nujne medicinske pomoči, skrbeli za oskrbovance v DSO Metlika, kjer se je širila okužba. Takoj smo bili vključeni z ekipo zdravnika in 2 medicinskih sester po razporedu v delo COVID ambulante za naše področje, ki je delovala v splošni bolnišnici Novo mesto. Vse bolnike s sumom na COVID smo zdravniki pošiljali v Novo mesto na pregled in odvzem brisa. Bolnike v domu starejših in zdravljenje na domu smo pregledovali sami v zaščitni opremi. Julija smo odprli svojo COVID ambulanto v izolacijskih prostorih ob zdravstvenem domu in v obeh zdravstvenih postajah. Tu jemljemo brise, pregledujemo paciente v zaščitni opremi. Z 2 psihologinjama ves čas zagotavljamo telefonsko psihološko podporo. Pred enim mesecem smo začeli s cepljenjem.
Vsi zaposleni so pokazali pripadnost poklicu in zavodu, da lahko s trdim delom strokovno in srčno pomagamo obolelim, obvladujemo razmere, ki se dnevno spreminjajo. Sledimo navodilom Nacionalnega inštituta za zdravje in Ministrstva za zdravje. Ves čas čutim podporo iz strani občine Črnomelj, civilne zaščite in hvaležnih pacientov. Skupaj bomo premagali epidemijo. Medicinsko osebje zdravstvenega doma Črnomelj je v neznani in težki situaciji epidemije cel čas izpostavljeno okužbam in oteženim pogojem dela, a jih to ne ustavi pri predanosti svojemu poklicu. Še vedno redno izvajamo PCR teste za paciente znaki okužbe. Izvajamo tudi množična testiranja vsak dan med 10. in 14. uro. Sodelujemo šolami, civilno zaščito, z vrtci, lokalno skupnostjo. 27. decembra lani smo pričeli tudi s cepljenjem proti SARS-CoV-2. Skratka, veliko je dodatnega dela za zaposlene, ki ga ne moremo opisati v nekaj stavkih. Definitivno pa smo dokazali, da smo v kriznih trenutkih kot dober kolektiv hitro odreagiramo in stopimo skupaj. Zahvala gre vsem zaposlenim za požrtvovalno delo, tudi občini za posluh, se brez take pripadnosti ne bi zmogli. Zdravstveni dom Črnomelj ostaja veder, pozitiven in prepričan v srečen konec. Zaposlenim zato poostreni zdravstveni časi niso preprečili, da pacientom ob vstopu v ustanovo ali ordinacijo ne bi namenili nasmeha, pa čeprav skritega za masko. Občinsko diplomo za leto 2020 zato prejme Zdravstveni dom Črnomelj. Jože Vajs je svojo strokovnost in sposobnost poveljnika štaba civilne zaščite že dokazal v koordinaciji in odpravi posledic za ujmo neurja s točo leta 2018. Tudi v letu 2020 je prevzel vajeti epidemije v svoje roke ter se posvetil vodenju koordinacije pri vzpostavitvi ukrepov za zajezitev širjenja koronavirusa. V kratkem bo minilo že eno leto, odkar se štab civilne zaščite prvič sestal izključno na temo koronavirusa. Že na ta prvi sestanek smo povabili tudi Zdravstveni dom Črnomelj, Dom starejših občanov Črnomelj, Rdeči križ Črnomelj in pa vseh sestankov se je udeleževal tudi gospod župan Andrej Kavšek. Če se spomnim teh začetnih dni epidemije, so bili kar precej dinamični, veliko zadeve so se iz ure v uro spreminjale, tako da smo nekako skupaj z vsemi temi organizacijami, ki sem jih že prej navedel, uspeli skoordinirati vse te naloge, ki so prihajale iz višjih nivojev in smo jih potem tudi uspešno, lahko rečem uspešno, implementirali na lokalnem nivoju. Zdaj, sam štab civilne zaščite je poleg tega, da je koordiniral in pač izvajal te naloge, ki so mu bile odrejene iz višjih nivojev, skrbel tudi za ustrezno zaščitno opremo, za sile za zaščito in reševanje. Predvsem pripadnike civilne zaščite in pa tudi gasilske organizacije, tako da smo jim zagotovili opremo za izvajanje rednih nalog, kakor tudi opremo, ki bi jo potrebovali za izvajanje nalog v povezavi z samo epidemijo. Poleg tega, da smo skrbeli za opremo za sile za zaščito in reševanje, smo tako zdravstvenemu domu Črnomelj kot domu starejših občanov Črnomelj tudi nudili podporo z raznimi materialno-tehničnimi zadevami, s katerimi smo pač jim olajšali na nek način samo delo. To uspešno sodelovanje, lahko rečem, se je potem nekako potrdilo tudi v skupni akciji, ki smo jo izvedli v prednovoletnem času, ki smo jo poimenovali Z masko smo varni, v kateri smo poskušali občane nekako ozavestiti o pomenu uporabe zaščitne maske v vseh teh bližnjih kontaktih. V okviru te akcije je bilo razdeljenih okoli 3000 zaščitnih mask.
Vajsovo delo zahteva ogromno časa, profesionalnosti, sodelovanja in razumevanja, na kar se posameznik ne more vnaprej pripraviti. Kot predstavnik občine pa je Jože Vajs v lanskem letu predstavljal nepogrešljivi del pomembnega projekta Hitro. Projekt Hitro je evropski projekt, ki je bil izvajan v okviru programa Interreg Slovenija Hrvaška in v katerem smo sodelovali 4 partnerji, in sicer občina Črnomelj, grad Dugaresa, Gasilska zveza Črnomelj in pa vatrogasna zajednica grada Dugaresa. Moja vloga v tem projektu je bila koordiniranje in pa izvajanje nalog, ki so bili v pristojnosti projektnega partnerja občine Črnomelj. Tukaj bi rad dodal, da je bila sam ta tim upravljanja oziroma vodenja tega projekta ena takšna zanimiva kombinacija izkušenj in pa znanja iz področja zaščite in reševanja, kakor tudi projektnega vodenja, kar ne nazadnje dokazuje tudi tretje mesto, ki ga je projekt dosegel na nivoju celotne Evrope. Namreč v preteklem letu je komisija, ki je ocenjevala prijavljene projekte, teh je bilo preko 160 iz celotne Evrope, ocenila, da so dosežki in pa sama projektna zgodba en izmed najboljših na nivoju celotne Evrope in sam projekt Hitro uvrstila na tretje mesto. Če pogledamo še, kaj so te glavni dosežki projekta, prvi je vsekakor podpis listine o vzajemni pomoči v primeru naravnih nesreč med občino Črnomelj, gradom Dugareso, Gasilsko zvezo Črnomelj, vatrogasno zajednico grada Dugaresa, Rdečim križem Črnomelj in pa Rdečim križem Dugaresa. Drugi dosežek pa je skupna čezmejna operativna enota zaščite in reševanja, katera je bila v okviru projekta imenovana, usposobljena in pa tudi opremljena. In naj kot zanimivost še povem, da so člani hrvaškega dela te skupne operativne enote posredovali ob zadnjem potresu v Petrinji. Jože Vajs je zaradi svojih velikih zaslug na področju kakovosti zaščite, gasilstva in reševanja prejemnik številnih priznanj in odlikovanj. Svoje delo na vseh področjih opravlja nadpovprečno uspešno in zavzeto. Široko ter bogato znanje zaščite in reševanja pa združuje s preudarnostjo in skromnostjo, s čimer je v mnogih pogledih prispeval k prepoznavnosti občine Črnomelj. Občinsko diplomo za leto 2020 zato prejme Jože Vajs. Razglasitev epidemije je v letu 2020 dodobra zatresla ustaljene tirnice delovanja Doma starejših občanov Črnomelj. Ustanova se je in se še vedno v težki situaciji s koronavirusom izkazuje tako organizacijsko kot tudi strokovno. Dom starejših občanov Črnomelj je socialno-varstveni zavod, ki v naši občini deluje že 33 let. Naše poslanstvo je izvajanje storitev za starejše, ki živijo v domu, in v sami občini. Tako pri nas izvajamo 24-urno institucionalno varstvo, izvajamo storitve dnevnega varstva, izvajamo storitve pomoči na domu in seveda tudi brezplačne storitve za starejše občane občine Črnomelj. Za izvajanje vseh teh storitev pa zaposleni potrebujemo pomoč, podporo in sodelovanje okolja. Da je dom starejših občanov sprejet v okolju in da je v občini Črnomelj mar za starejše ljudi, dokazujejo tudi pobuda občine in štaba civilne zaščite občine Črnomelj, ko so nas že pred prvim valom epidemije povabili k sodelovanju. Že v mesecu marcu smo takoj s štabom civilne zaščite občine, županom in ostalimi deležniki v občini pripravili načrt za zaščito starejših ljudi tako v občini kot v domu. S štabom civilne zaščite smo ves čas skupaj iskali rešitve. Izvajali smo vse potrebne ukrepe za preprečevanje in širjenje okužb v
predvsem v našem domu. Uspešni smo bili prvih 7 mesecev in v prvem valu smo bili brez okužbe. Žal pa nam v drugem valu to ni uspelo. Do prve okužbe s koronavirusom v našem domu je prišlo 10. oktobra 2020. V času epidemije smo v domu beležili skoraj 2/3 stanovalcev in 1/3 zaposlenih, ki so bili pozitivni na koronavirus. Po 2 mesecih in 18 dneh trdega dela in izjemnih naporov smo dokazali, da vendarle zmoremo in znamo. Danes, ko vas nagovarjam, mineva 1 mesec brez okužbe v našem domu. Vsi stanovalci, ki so izrazili interes, so se lahko cepili in so tudi prejeli že 2 odmerka cepiva. Do tega trenutka se je v domu cepilo tudi že 30% zaposlenih. Zavedamo se, da epidemije še ni konec, a smo prepričani, da jo bomo z odgovornim vedenjem in medsebojnim sodelovanjem obvladali. V prvi vrsti smo dolžni zaščititi sebe in s tem, ko zaščitimo sebe, bomo lahko zaščitili tudi druge. Zahvaljujem se vsem stanovalcem, svojcem, zaposlenim, občini Črnomelj, štabu civilne zaščite ter vsem organizacijam in donatorjem iz našega okolja za izjemno razumevanje, podporo pri izvajanju našega dela, ko nam je bilo najtežje. Skupnimi močmi smo dokazali, da zmoremo. Prav posebna zahvala pa je namenjena vsem našim zaposlenim, ki so ves čas, ne glede na izjemno težke delovne pogoje in osebnega odrekanja, z izjemno srčnostjo in predanostjo skrbeli za naše stanovalce. Sama sem posebej ponosna biti skupaj s svojimi sodelavci del uspešne zgodbe, ki je bila prepoznana tudi v lokalnem okolju, kar podelitev priznanja občine Črnomelj tudi dokazuje. Zato še enkrat resnično hvala vsem. Svojim oskrbovancem in njihovim svojcem Dom starejših občanov nudi potrebno podporo in pomoč v nastalih razmerah, svojo priljudnostjo pa jim zaposleni lepšajo težke dni. Ko se začel virus, smo se zadrževali vsi v sobah. Nismo šli, potem so nam pa vsako dobo so nam jedli vročino, seveda se je tudi 4x na dan. Jaz sem sama telovadila tukaj noter, čitala, potem sem pa pisala mojim kolegicam, ki smo imeli tudi v to pastoralnem centru ta telovadbo, pa sem tudi še čitala in telovadila. Čitala sem časopis, ko pisala o koronavirusu in da bo cepljena in to sem se tudi odločila, da sem odločila za cepljena. Čeprav ne vem stranskih učinkov, upam, da bo v redu. Tudi smo imeli zdaj zabavo in ples. In nazajne so nam še torto pririhtali, čudovita je bila. Vse smo se prijeli v krog, pa smo plesali. Vsi, čisto vsi, še kuharce so z nami plesali. Imeli so lepi večer, to so pa ni pozaven, tako je lepo bilo. Sestre so v redu, vse nam pomagajo, kaj god čmo, vse nam strežajo, kaj čmo, vse nam nadijo. In hvala lepa, da jih imamo. Pomagajo nam vseh ozirih. Za bučale gore, zašumili lisi, oj, mladosti moja, kam si šla, oj, kje si. Zaposleni v Domu starejših občanov Črnomelj so se v težkih časih izkazali svojo odprtostjo, prilagodljivostjo in stalno pripravljenostjo pomagati ogroženim. Oskrbovancem so kljub reorganizaciji bivanja omogočili, kolikor se da, normalne pogoje življenja. Stanovalci so kljub težki situaciji, ki smo jo mogli sprejeti v domu, določene pogoje in omejitve dobro sprejeli. Torej, mi smo upoštevali vsa navodila in priporočila pristojnih organov. Organizirati smo morali belo, sivo in rdečo cono. V conah so bili ves čas prisotni tudi zaposleni, ki so skrbeli za stanovalce in pri stanovalcih izvajali vse potrebne življenjske aktivnosti. Delali so v 12-urnem turnusu v popolni osebni varovalni opremi.
Vkolikor smo pri stanovalcih ali pri svojcih začutili kakšno stisko, smo omogočali tudi obiske. Torej, obiski so bili v našem zavodu dovoljeni ves čas pod določenimi pogoji in ob upoštevanju vseh varnostnih ukrepov. Na nadstropjih so bile v conah ves čas prisotne tudi delovne in fizioterapevtke. Izvajale so individualne in skupinske aktivnosti. Skupinske aktivnosti so potekale v manjših skupinah, torej skupaj so telovadili, se razgibavali, imeli so miselne vaje, pekli so piškote. Stanovalcem smo tudi omogočali telefonske pogovore za svojci in videoklice. V prednovoletnem času pa so stanovalci izdelovali tudi okraske za svoje nadstropja, okrasili so novoletna drevesca. Pri izvajanju aktivnosti nam je tudi pomagal prostovolec iz VDC-ja, ki je v dopoldanskem in v popoldanskem času naše stanovalce kratkočasil z glasbo. Priredili pa smo jim tudi novoletno zabavo, ki je v letošnjem letu potekala malo drugače. Torej, zabava je bila po nadstropjih, imeli smo kar 4 zabave za živo glasbo in pa seveda tudi srečelov. V Domu starejših občanov Črnomelj so svojo prizadevnostjo in odločnostjo v epidemiji dokazali človeško sočutje in pomembnost medsebojne pomoči ter svojega poklicnega poslanstva. Občinsko diplomo za leto 2020 zato prejme Dom starejših občanov Črnomelj. Bela krajina, Črnomelj, lepi spomini, a tudi grenki. Ko sem se približeval osvobojenemu ozemlju, sem v Semiču prejel novico, da so nad Valto vasjo, malo stran od mene, zajezili in ubili mojo ženo, partizanko Nino. To me je uničilo in odločil sem se, da bom pisal. Pisal in pisal. A tudi to je bilo težko, dokler nismo okusili svobode. Enkrat sem moral svoje uporniške pesmi skrivati v izvotljeni zeljni glavi in izdobenem polenu za kurjavo. Pisal pa sem tudi dramatiko, saj so besede kar vrele iz mene. Ustanovil sem kulturniško skupino Jasa, ki je obiskovala partizanske enote po Beli krajini in bodrila borce. Vsak dan drug kraj. Ni mi bilo dolg čas, kaj ne? Kmalu zatem sem v Črnomlju prevzel umetniško vodstvo prvega slovenskega narodnega gledališča. Da, tudi to imamo v Črnomlju. Režiral sem prvo gledališko predstavo, Cankarjevega kralja na Betajnovi. Saj se ga še spomnite, kaj ne? Zdaj pa se pripravljamo na moje raztrgance, ki sem jih začel pisati že leta 43. Tukaj je kostum za staro rutarico, narejen je iz zavezniških padal. Nit, s katero je zašit, pa smo tihotapili s Hrvaške čez Slap. Še dobro, da kdo ni bil ustreljen. Raztrganci bodo prva partizanska celovečerna igra. Ko me čakam? Pridite, da vam povem eno pesem, ki sem jo prej pisal. Nič ne vprašuj. Odhajam. Dolgo, dolgo želel sem te, toliko, da objel sem te. Daj mi roko. Ko po gorah v mesečini hodil bom, bodo spomini mi šepetali.
tam na dvorišču sred sivih hiš. Z roko na čelo prislonjeno, glavo na lahno sklonjeno, v daljo strmiš. Ljuba, če vrnem se kdaj iz viharjev in boja, z mano se vrne mir. Če pa ne pridem nazaj, kdo ve? Morda kak večer, ki bo ves svet in tih, vrne se kakor vzdih k tebi ta pesem moja. Vsi trije danes predstavljeni umetniki bodo poleg SNG in SNOS podrobneje predstavljeni na doživljajski in animacijski razstavi Domovina je kultura v Kulturnem domu Črnomelj. Razstavo financira občina Črnomelj. Robert Kmetič v rokometnem klubu Črnomelj neprekinjeno deluje že 46 let. V tem času se je preizkusil v prav vseh vlogah, od igralca pa vse do organizatorja klubskih tekem. Pričetek moje rokometne kariere, kako bi rekel, se začne 1974, ker sem kot v 7. razredu v osnovni šoli pristopil v takrat kadetska ekipa. Začel sem s treningi in takrat je bil organiziranem medšolsko prvenstva, smo sodelovali in pa na koncu je bilo tudi pri članih, mi člani sem bil pa povabljen od leta 78, kjer sem tudi sodeloval v takratni ekipi, ki smo prišli v prvo slovensko ligo. Ampak kot takrat sem bil še kot statistika, sem bil še premlad. Pretežno imam pa spomin na leto 80, ki smo igrali polfinale z takratno viceprvakom Kolinske Slovanom, ker smo tesno zgubili, sicer so se pa oni mogli fejs potruditi in smo dobili zelo velika priznanja glede same igre. V 80 letih smo sami igralci po sezoni organizirali eno medgeneracijsko tekmo, to so Skobrnci Time Bomberi. Tu smo se učili osnove, kako se organizira določen dogodek, ki se to nam pozna pol v poznih 90-ih, ki se je začnelo z organizacijo veteranskih turnir. Sem imel, sodeloval in še skuš sodelujem kot blagajnik članske selekcije. Tukaj imamo določeno število veteranov, ki so včlanjeni. Smo pa skrbimo tudi, da prihajajo te mlajše moči in jih uvajamo v šolo rokometa, ki ga imamo tudi zdaj z mladimi. Neke uspehe smo tudi poželi. V leta 2008 in 2009 smo bili v polfinalu državnega prvenstva starejših dečkov. Veliko prostega časa in ljubezni do športa je s svojim delovanjem prenesel tudi na podmladek črnomalskih rokometašov. Po končani igri rokometa, kad sem se odmaknil s mlajšim igralcem, sem pričel z delom kot trener, v prvo kot organizator mini rokometa. V zvezi, rokometni zvezi Slovenije so leta 2002 dali pobudo za mini rokomet. Šola Moja igra rokomet se je pričela in bil sem koordinator za Belo krajino. Pričetki moje trenerske poti pa je bila 2000. leta, ker smo sklenili, da
bi bilo dobro, da prihaja malo več teh trenerov iz naše sredine. Je pa delo z mladimi zelo specifično. Moraš biti tudi neki ata in mama za vse. Se pravi, vse pa pole pride pa kakšen tudi uspehi, ki smo jih dobili. Z temi mlajšimi selekcijami smo bili dvakrat v državi četrti. Pač ni nam uspelo na tistem, da bi bili kaj več, ampak smo pokazali nek pristop, napredek in pa tole se odraža tudi v zdajšnjem delu z ekipami, vsemi selekcijami imamo pokrite, vse selekcije in imamo tudi rezultate, bi lahko rekli. Da je delo poplačano to, kaj sem delal, recimo sem zadovoljen, ker sem pustil pečat en določeni rokometov v Črnomlju. Kmetič predstavlja enega pomembnejših članov tudi v veteranski sekciji. V njej skupaj z ostalimi skrbi za medgeneracijsko sodelovanje in čezmejno povezovanje s sosednjo Hrvaško. 95. leta smo organizirali veteranski turnir prvič, smo povezali se z prijatelji iz Hrvaške, to je z Hvarom. In to druženje nas veže še sedaj. Sodelovali smo na vseh večjih krajih v zamejstvu, vključno naše republike, Jugoslavije bi lahko rekel. Najlepše nam je pa, ko smo šli dol organizirano na Hvar. Tam smo tudi skoraj vsakoletno mlajše selekcije zdaj v zadnjih letih. Pa veterani prihajamo skoraj enkrat letno dol. Moram reči, da smo pri veteranih organizirani bili tako, da šport in kultura in pa dobrodelnost je zmeraj bila prisotna. Pomagali smo tudi na Hvaru enemu rokometašu, ki je zbolel za cerebralno, smo zbirali denar. In pa zdaj smo tudi zbrali za potres v Petrinji, smo tudi zbirali našim prijateljom iz rokometašom iz Petrinje. Tudi za samo klubsko organizacijo in vodstvo Robert Kmetič predstavlja nepogrešljiv člen, saj jim svojimi dolgoletnimi izkušnjami cel čas svetuje in pomaga na vseh področjih. Ja, tako kot ostali klubi ima tudi naš klub kar nekaj takšnih oseb, ki so pripravljeni pomagati in žrtvovati svoj prosti čas za pomoč v klubu in za razne aktivnosti. Ravno zaradi takšnih ljudi, kot je tudi Robi Kmetič, lahko rečem, da je klub eden najstabilnejših po delovanju v regiji. Smo tako četrti najstarejši klub, rokometni klub v Sloveniji. In leta 2023 praznujemo že 70. obletnico obstoja, kar je zavidanje vredno in pa sigurno tudi dober pokazatelj, da imamo v klubu prave ljudi. Rdeča nit dolgoročnega razvoja kluba je vzgoj mladih oziroma povečati bazo lastnega igralskega kadra, torej v prvi vrsti delu z mladimi. Uspehi članskih ekip so definitivno povezani ravno z vzgojo mladih igralcev. No, tudi tukaj je Robi dolga leta deloval kot trener in sigurno pustil velik pečat na mnogo generacij mladih igralcev. Rokometni klub Črnomelj ima kar močno sekcijo veteranov in tudi tukaj Robi deluje že mnoga leta. Najprej kot igralec, nato kot blagajnik, je pa dejansko vpet v vse premnoge aktivnosti v sekciji in v klubu. No, ogromno časa tudi vloži v povezovanju z veterani ostalih rokometnih klubov, kot so na primer Dobre Polje, Hvar, Bjelovar, Petrinja. No in ravno v zadnjem času je ravno Robi bil tisti, ki je vodil zbiranje prostovoljnih prispevkov za popotresno obnovo za naše prijatelje iz Petrinje in je tako tudi rokometni klub Črnomelj prispeval en košček v mozaik obnove mesta Petrinja.
Robi je ena delovna in zaupanja vredna oseba, za katerega verjamem, da bo še dolga leta pomagal pisati zgodbo kluba. In na tem mestu se mu najlepše zahvaljujem, tako v svojem imenu, kot tudi v imenu vseh članov kluba, za vse preteklo požrtvovalno delo in verjamem, da gre plaketa občine Črnomelj v prave roke. Robert Kmetič na rokometne igralce in širšo okolico prenaša svoje odlike, kot so požrtvovalnost, prostovoljstvo, pripadnost in nesebičnost. Tako s svojim dolgoletnim delovanjem v rokometnem klubu Črnomelj skrbi, da črnomalska rokometna tradicija ni prekinjena. Občinsko plaketo za leto 2020 zato prejme Robert Kmetič. Kot je bilo moč videti iz celotne prireditve, je za nami pestro leto. A pred nami čaka že novo, verjetno še bolj polno izzivov in predvsem delovno. Letos je v našem načrtu nadaljevanje ureditve infrastrukture za boljšo kakovost življenja v občini Črnomelj, pri čemer bomo še naprej delovali po principu vaših predlogov in vaše participacije. Vabim vas, da sledite našim komunikacijskim kanalom, kjer vas bomo sproti obveščali o napredkih projektov. Naj še enkrat čestitam vsem prejemnikom občinskih priznanj in tudi vam, spoštovane občanke in spoštovani občani, ponovno iskrene čestitke ob našem prazniku, črnomalskem prazniku. Želim vam veliko zdravja in uspehov na vseh področjih, predvsem pa, da se bomo lahko naslednjič videli v živo. Ostanite zdravi!